S prvimi pomladnimi dnevi smo zakorakali v novo sezono Futsal Lige Laško. Kot uvodno tekmo je ekipa TV Laškega za vas spremljala tekmo med lanskoletnimi prvaki druge lige Švedi v rumenih in Slavčki AC Kačičnik v črnih dresih, ki so se veselili zmage z rezultatom 2-1. Prvi polčas je potekal v znamenju nadvlade črnih, ki so v prvih treh minutah postregli s kar tremi priložnostmi, a je mreža zaradi uspešnosti vratarja nasprotnikov ostala nedotaknjena. Prvi gol so Slavčki zadeli v 7. minuti, kjer je mrežo nasprotnikov zatresel Urban Verhovšek, medtem ko smo do izenačenja čakali vse do 19. minute, kjer je za 1-1 zadel Bojan Senica za ekipo Švedo. Drugi polčas se je pričel s kar nekaj streli mimo gola ali pa je pot žogi v mrežo preprečil nasprotni vratar. Odlična priložnost za rumene se je porodila v 15. minuti drugega polčasa, kjer so Švedi v akciji 1-1 vratarju priznali premoč. Gol za zmago je padel v 17. minuti, kjer je za zmago črnih zadel Jazbec. Prve tekme so tako za nami. Spremljamo pa se zopet naslednji teden, ko bo ekipa TV Laškega za vas postregla z novo nogometno poslastico.